Predstavitev vozila Porsche Cayenne letnik 2014 z 135 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec odlično ohranjen. Zadnji most, roke in blažilniki odlično ohranjeni na levi in desni strani vozila. Izpušna cev je brez poškodbe. Ponjava na levi in desni strani vozila brez praske. Odlično ohranjena ponjava pod motorjem. Roke, manšete, odlično ohranjene na prednji osi. Spodnji del odbijača brez praske. Vse štiri pneumatike, letnik 2017. Vse štiri platišča brez praske. Odlično ohranjen tudi odbijač zadaj. Vse štiri pneumatike imajo 5 mm profil.